Na področju avstrijske štarske že odnegdaj živijo ljudje, katerim je slovenščina materinski jezik. Društvo Člen 7 za avstrijsko štarsko pa se vedno znova bori za njihove v državni pogodbi utemeljene pravice ter opozarja na manjšino v Radgunskem kotu. Z namenom, da bi se tudi slovenska manjšina čim bolj zavedla svojih korenin, v Radgunskem kotu že vrsto let zapored organizirajo tečaje slovenskega jezika. Tečaj poteka že par let, imamo ga v zimskem semestru in v poletnem semestru. V zimskem semestru je 10 enot, v poletnem pa malo več časa imamo na razpolago, pa imamo tam 15 enot. V poletnem semestru gremo tudi na ekskurzijo v Slovenijo, smo že bili na Gorički, v Brežicah, v Mariboru, celju. Zdaj pa gremo tokrat v Ljubljano. Kljub temu, da slovenščina velja za enega od najtežjih jezikov, so tečaji dobro obiskani. Imamo zdaj kar štiri skupine in vse skupaj bi rekla okrog 30 ljudi. Število seveda malo njih, ampak v začetniških skupinah je vedno okrog 10-15 minut. Torej, en del pa od teh, pa vedno tudi nadaljuje. V Pavlovi hiši, ki je hiša kulture za več in enojezično prebivalstvo na avstrijskem Štajerskem, smo obiskali urotečaje slovenščine tudi z našo kamero. Tečajniki so zelo različni, vpiše, pogosto se vpišajo upokojenci, včasih tudi ljudje, ki delajo sicer v Avstriji, ampak imajo tudi opravke s slovenskimi državljani, zelo različno, tudi mogoče samo ljubitelji Slovenije ali pa slovenskega jezika. Zanimanje za tekaje je kar precejšnje, zato poteka poučevanje slovenščine tudi v dveh težavnostnih nivojih. V tej skupini jih je največ tistih, ki so v bistvu v skupini že od vsega začetka, torej od leta 2012. Glavnina skupin ostane takšna, kot je bila, vse od začetka, nekaj se jih upiše na novo, nekateri iz različnih razlogov odidejo, spet novi pa se prijavijo, tako da je vsako leto v bistvu več zanimanja za tekaj. Ko smo obiskali tečaj slovenščine v Pavlovi hiši, so tečajniki obogatili besedni zaklad in razumevanje slavnice skozi različne didaktične pristope. Ure so zelo različne. Razgledeno je, da poučujem tri različne skupine, tudi na treh različnih nivojih, se tudi vsake ure lotim zelo različno. Zdaj, v skupini, v kateri smo danes, ponavadi ura začnemo z nekim slovenskim rekom, pregovorom, lepo mislijo, se malo pogovorimo o njej in potem gremo na učno snov, ki je. Pač predvidena za tisto učno uro. Tudi udjebenike imamo, zato ker je lažje slediti eh, samim temam, tečajniki tudi vedo, kje smo ostali. Včasih se zgodi, da koga na tečaju ni, pa lahko potem sam pogledam v udjebeniku, eh, kaj smo delali. Prav tako veliko lažje je, če eh, imajo vse skupaj zbrano v eni knjigi, kot pa na posameznih listih. Tečajniki iz različnih zanimanj obiskujejo tečaj slovenščine, nekatere pa k spoznavanju jezika vežejo tudi slovenske korenine. Mojo očetje je, in to je bilo zelo dobro. Tečajniki imajo ob slovenščini veliko izkušenj tudi z ostalimi tujimi jeziki in pravijo, da je slovenščina zahteven jezik. Izjiv pa je tudi dvojna, ki jo nemški jezik ne pozna. To težko je, če tis ne jezik, slovenščino jezik. Ja. Življenje ob slovensko-ustrijski meji pa je tudi priložnost za medsebojne stike obih narodov. Ja, pogosto. Kam v Sloveniji hodite? V bližini uvoje in, ja, in hribe. Uh, uh, Mogoče se spomnite mesta, kakšnega? Ljubljana, Ptjaj, Selje, od katerih ne vemo, že nekaj. Tankava, tankava. Vsako leto znova posebej tečajniki veselijo ekskurzijo v Slovenijo. Vsako leto gremo eh, s tečajem na izlet po Sloveniji. Obiskali, obiskali smo veliko lepih mest. Naprimer Gorečko, Bledu, Tuju in samostan v Olimpije. Tečaji slovenščine so le eno od prizadevanj družstva Člen 7 za Avstrijsko-Štajersko, da bi slovenščina poleg identitete pomenila tudi uporabnost, ter bi bila funkcionalna v vsakodnevnem življenju ob slovensko-avstrijski meji. Društvo si tako prizadeva slovenske modele že vrniti položaj, ki bi ga moral imeti že nekaj desetletij.